Sva in Duhom. Prinašati svetu Gospodu mir. To je poslanstvo in življenjska naloga vsakega duhovnika. Prinašati mir najprej v tistih vsakodnevnih srečanjih in pogovorih. Samo Bog in Gospod Zlatomašnik vesta, koliko je bilo takih pogovorov. Prinašati mir v zakramentih. Mir s teboj. Bog te grehe odpustil, pojdi v mir. Samo Bog in Gospod Zlatomašnik vesta, kolikokrat je Gospod Marjan izrekel te besede. In končno, prinašati mir pri evharistični daritvi, ki prinaša mir in spravo med nebom in zemljo. Samo Bog in Gospod Zlatomašnik vesta, koliko mašnih daritev je Gospod Marjan opravil. Kot novomašnik si je postavil za življenjski izziv besede, da bi svet veroval. Kot zlatomašnik odgovarja, kako je to možno uresničiti, da svetu prinašamo mir, Gospodu mir. Sprejmimo ga in si ga podelimo drug drugemu.